Tukaj ste, var. Zaradi mene je varno celo mesto. Kakšen je pa vaš odnos, starši? Kakšna je kava? Kaj pa vaš sin? Gospod doktor, vi ste meni tako pomagal. Tako uslugo ste mi naredil. Ste rekel, dejte se modernizirati. Sem bil skeptičen. Sem bil. Ampak, pogledajte, jaz sem vrgel stran vse stare ure. Sam digitalne imam, nič več me ne nervira. Nič. Glejte, še obleke sem si nove kupil, ostrigel sem se. Ostrigel. Še z onimi prekletimi mulci smo zdaj prijatelji. Nič več ni problema, ker ni nobenega več. Zakaj? Zakaj, gospod doktor? Zakaj? Zakaj? Kurac.